se kako bi se iskrio. Okremo ja jer se sene doma, sako što ja jo blisa zna. Naznanitev trgatve 2013 se skoraj lahko začne. Med nami še namreč ni tiste visoke kraljeve družbe, ki pa bo v naš mestni trg vstopila v naslednjih minutah, tako da vas vabim, da se obrnete proti staremu trgu tjale gor, kjer že čaka Jurjeva konjenica, ki bo s ponosom v našo družbo pripeljala vinsko kraljico Slovenije 2013, Koničanko Nežo Pavlič. Tako, sedaj je torej vse nared, da se naznanitev trgatve z letnikom 2013 lahko prične. Počasi lahko tradicionalno naznanimo pričetek trgatve in se skupaj odpravimo med vinorodne griče naše doline. Torej, letnica 2013, ki jo nosi letošnja naznanitev trgatve, je zakoničanje še kako posebna. Letos se je namreč prvič zgodilo, da smo vinsko kraljico Slovenije našli v naši občini. Ponosni smo na našo Nežo, prikupno in srčno Koničanko, ki dober glas o naših krajih širi in seveda še boljših vinih širi daleč naokoli. Zato smo prav njej posvetili današnji dan, naznanitev trgatve 2013 bo torej kraljičin dan. Pripravite se, da bo danes prav po kraljevsko veselo, da se bo trgalo, pelo in da bo skratka zelo veselo. Na tem mestu še zahvala folklorni skupini Jurija Vodovnika iz Skomrja, ki so mi prijazno posodili tole pohorsko narodno nošo, ki nosi letnico 1925 in predstavlja pražnje oblačilo nekdanjih pohorskih prebivalcev in lepo se upada na današnjo naznanitev trgatve. Tako da hvala folklorni skupini Jurija Vodovnika, sedaj pa k prvemu pozdravnemu nagovoru na današnji tradicionalni naznanitvi trgatve vabim koga drugega kot župana občine Slovenske Konjice, gospoda Mirana Gorinška. Spoštovana vinska kraljica Slovenije, Neža Pavlič, vinogradnice, vinogradniki, cenjeni gostje, Koničanke in Koničani. Toplo pozdravljeni tukaj na mestnem trgu, na zdaj že zares tradicionalnem dogodku, to je naznanitev vinske trgatve. In prepričan sem, da današnje sonce sije nekoliko drugače. Dosti bolj toplo, dosti bolj prijazno, glede na sinočni dogodek v starem trgu, glede na današnji dopoldan, ko smo odprli ali pa dali novo podobo Koničanu in na to, kakšna dobra volja je tukaj na mestnem trgu. Jaz sem prepričan, da to sonce vsi potrebujemo, da nas ogreje v naših medsebojnih odnosih, v odnosih do sosedov, do naših prijateljev, do gostov, in konec koncev potrebujemo te sončne žarke, da to zori grozdje na trtah, kajti čez nekaj dni bomo že pričeli s trganjem. Vsem vinogradnicam in vinogradnikom želim, da poberejo, da potrgajo dober pridelek, da z njega naredijo kvalitetno vino, takšno, ki bo združevalo in nekako razdiralo ljudi.
Vsem skupaj želim prijeten sočen popoldan in še lepši večer. Prijetno druženje. Hvala županu. Mi pa bomo sedaj na prizorišče za začetek povabili otroški pevski zbor Cantabile iz prijateljskega mesta Hranice iz Češke. Pevski zbor je pri nas že od četrtka, družijo se s pevci pevskega zbora iz osnovne šole Pod goro, obiskujejo naše znamenitosti, potujejo po Sloveniji in preko svojih pesmi učijo naših otrok svoje kulture. In obratno seveda. Tovrstna prijateljstva nedvomno podirajo zidove med narodi in brišejo meje v naših glavah, zato smo veseli, da imamo preko uspešnega kandidiranja na evropskih projektih tovrstne izmenjave priložnost organizirati pri nas in jih tudi izvajati. Gre za izjemno uspešno pevsko-instrumentalno glasbeno zasedbo, ki je prepotovala že veliko sveta in kar povprek osvajala številne nagrade. Njihov repertoar je izjemno širok, pa poglejmo, s čim nas bodo presenetili danes. Otroški pevski zbor Cantabile iz Čeških Hranic. Besedo komu drugemu kot vinogradnikom, saj je to pravzaprav njihovo vaše praznovanje. Trgatev grozdja je za vinogradnike težko pričakovana in ponavadi svečano dejanje, na katerega povabijo najboljše prijatelje, znance in sorodnike. Trud, ki ga vlagajo v vzgojo in razvoj vinske trte čez leto, je ob lepem vremenu in z malo sreče bogato poplačan. Trta se tako bohoti z zrelim grozdjem, ki ga je potrebno skrbno pobrati in predelati. Če jim čez čas uspe pridelati še dobro vino, je veselje seveda še toliko večje. V veselje naših vinogradnikov ne dvomimo, še prej pa je seveda potrebno marsikaj postoriti. In kako to počnejo v naših vinogradih, kako drugače gostita gospodar in gospodarica, kje se kdaj pa kdaj lahko zatakne in kdaj morajo trgači na primer žvižgati. Vse to in še več bomo izvedeli v naslednjih minutah, saj na oder prihajajo naši vinogradniki, ampak najprej na čelu s predsednikom Vinogradniško-vinarskega društva, gospodom Jožijem Kotnikom. Letnik 2013, moram reči, da za nas vinogradnike je bil zelo težaven. Malo bolezni, kar je bilo pa največ, pa moram reči, je suša, ki je letos naredila svoje, predvsem zaradi zelo visokih temperatur, predvsem največjo škodo delalo v mlajših nasadih in nekaj tudi v starejših. Ker pa ni bilo to dovolj, je še na nek način država priskočila na pomoč, ampak ne na dobro pomoč, ampak napovedala nam je, nam vinogradnikom, da bi pač mogli za vinograd dvignati katastrski dohodek kar za 14 krat. Zato jaz upam, da če država ne bo pri tem popustila, da se znamo tudi Štajerci tako dobro organizirati, kot so se morda Dolenci letos v Gornjem Radgoni z svojim protestom. Ampak nič, glavo po konci trgatev je pred nami. Jaz želim vsem vinogradnikom, da pač čim lepše uberemo svoj pridelek, ga čim lepše donegujemo in da bo spet v naših kleteh ta vinska kapljica, s katero se Konjičani tako radi
pohvalimo in jo damo poskusiti ostalim. Jaz bi kar predlagal, da bi nekako začeli z današnjo trgatvijo. Jaz upam, Brajda je tule pred nami, zelo lepo, bogato obrojena. Vprašam tudi našo strokovno delovko Ivico, da nam pač pove, ali sploh se lahko spravimo v naš vinograd, ali še moramo počakati. Ker tudi če že ne zrelo, jaz bi kar rad bi obrali, ker zdaj jih bomo tudi na kopi. Lepo zdravljeni vinogradniki, no? Ste pa hitri. Lepo je, no, da še prvo malo poprašate po stroki, ne, ali je za to, da kam ne. Je to pač tako leto, malo je do pozno cvetenje, malo vam se je slabo zavezalo, potem so bila pa dva vročinska vara in tista dva vara so vas naučila reda in discipline. In jaz mislim, da tista dva vara so vam dala vedeti, kaj je to v Idi in če je v Idi bil plemenit, je tudi nekaj nesel. Zdaj bi pa jaz prej prašala, preden bomo šli na tole Brajdo, kakšno, kaj stanje pri vas, ko bi tole Primožiče prašala, a imate kaj v Idija? Ne poznamo te bolezni. Da si pa sami krivi, če ga nimate. Kako pa kaj pri vas? No, jaz vam pa tako rekel, malo ga je bilo, ampak ne velik. Je pa neki, zdaj ko v lete prihajamo, zdaj meni se to še ni zgodilo, ampak enemu našemu vinogradniku se pa je. Ko je bilo treba špricati proti peronospori, pa proti uidiju, to si mogo dati skupnot, ne? Zdaj pa če slabo vidiš, ne? Pa namesto daš še tisti špric za uidi, daš pa dvekrat za peronoskoro. In kaj imaš na konci? Na konci nimaš, prav nič grozija, kako je uni stric prej rekel, o uidi, zeleje pa še, pa še. In jaz sem povem, njen se je naš vinogradnik prinesel same zelene šibe. Tule so, gledajte, tule, kul. Tisto, kar pa smo mi dobri vinogradniki prinesli, je pa tule gore. Tako da lepo prosim, vinogradniki, prečitajte, kaj je proti uidiju, kaj pa proti peronoskori. Ker če dvekrat špricaš, imaš lahko še za koze pol tisto listje. Se vidi, ne? Naši vinogradniki to zmorejo, brez uidija, bolj navesijo. Kak je novo, kaj pa predsednik, ko je letos malo bolj ljudi zavzeti? Imate kaj uidija? Tudi malo. Temo se pa ni začuditi, ne? Z naših vas pripaja Vinska kraljica in bilo treba prohoditi. In v enem izmed zadnjih sestankov strokovnih posvetov je bilo lepo rečeno. Letos, ko je udaril v Idi, je bilo treba temeljito, pogosto in močno šklopiti oziroma šklicati, pa ne prohoditi. In to se zdaj pozna malo, ne? Pregledala sem, ja, glede na parametre, ki jih kaže vam bi jaz vinogradnike rekla, če ste že zbrani, pa če ste že malce pojedli, gospodarka, gospodarica, dajte jim možnost naj potrgajo, to bomo pol zmerili, bomo videli, če bomo znali. Tam skoč je, da bi nišel na lepsto. Zdaj, kaj to pa vrtiče, tako ješ kosi. Ti smo si pa tako podobna. Kde je rek skup stojena bliži. Pa ste tak ti gubrali? Kaki imate pa prišel? Topki vinogradniki, jaz vas naženem. Da bo zdaj da prišel. Kraljica pa naj priša. Ja, no, nekaj tu bila, sem ne za grozbi. A ona upriša, ali kak bi pa ti, jaz bi ta rad vedel.
Ta umena lega in je bil ona lep prišel. Zdaj druge priše nimo, tako da moramo dobre. Na Gržansko priše, ja. Tako je slabo. Prvo mesec, da treba malo. Zdaj pa vse kurje očaje se on zloši. Je tako pa tuta levinska kraljica mančka bi pa najde še angelčki pil. Veše ovo se je moja rode, ta pa nej dobro. Očitno je u Idi šov tako fejs mimo naloženo, mislim da je bilo tako i glede na meritve 280 ekstra na zanja, pričete trgatve za letnik 2013. Pa ta vela za pozno broje, tuj. Kozarec vina ob lepi pesmi, tako da skupaj zapojmo z fanti iz ansambla Štajerskih 7 eno lepo napitnico. To sladko zlato vince je zbralo brace nas, veselo si zapojmo zdravice zdaj na glas. Kozarce si nalimo, nalimo